besedo. Hvala, dober dan tudi vsem otrokom. Torej, jaz sem sprejel vašo povabilo, vaše Petršice, in vrtec, da pokažem, kako so včasih moji predniki, moj tata, moj nono, na Lokvah, odkar sem bil v hribih, delali škafe, brende, pinje in tako dalje, torej posode, ki takrat ni bilo plastike, da so pač potem to delali, prodajali in da so s tem izdelki denarjem preživljali svoje družine v hribih. Jaz vam povem na kratko, torej najprej je moral človek v gost, posekal drevo, prid domov, naredil doge, take ploščice, z deske, posušil, potem je naredil tako babo, strojček, delovnik, da je lepo obdeloval te dohce za škafe, za te izdelke. In potem je vzel tako pomoček in vpnel z vlastnimi nogami to. Potem si je zadal v sabo dušo. To je duša zato, da si ni prerezal. Potem si je vzel rozink, tako delo, tak strojček, pripomoček, da je obdeloval te škafe in je odkoril. Če tega ni bilo, bi se lahko prerezal. In to je bilo varno delo. In to so delali v po zimi, ker je bilo do snega, po upletje, po kuhni in potem so izdavali take. In ko se je toliko teh ploščic izdelalo, se je oblikoval krog, jih je upel in potem naprej procedura traja še pa še. To se je obrnil to dolgo, vidite. To je delo. Tu stisneš, stisneš, da ti ne vrn, to je preprosto, ni nobena stroja, nobena računalnika tle bilo. Vse preprosto. In to je delal, tako, oblikoval. To, kar se ni oblikovala dobe, v polkrogu, da se je lahko oblikovalo tak krog teh deši, okolo in poliki vodi. Zabil. In potem se je oblikoval škof, potem je mogel dati. To so bili leseni obroči, to so kovinski, potem je dal dno, tle je zvrto luknjo zaprijeti za roko, pri tej gumi tle škof je dve ročici, to so delali mleko, to so bili izdelki, ki so delali mleko, vidiš, tu noter so likli to. Potem so dali mleko, med kolenom in potem prišlo ven mleko. Tu je strojček, to je za oblikovanje notranjosti, ker je bilo to zrihtano, se je odpnelo tle to in potem se notranje oblikovalo, to je pol bilo to. Če kdo bi probal malo to, da vmes pomagam, naj stisni to stisni tako, tako. In potem se tako, Vidiš, tu je varovalna duša, da se ne ureže. Tu kakšna puška probala že. Da vidimo. Predna. Vašili, a smo si kaj zapomnili, bomo vprašali, kako se imenuje tisti stroj? A veste, kako se to kliče, kako rečejo? Baba. Baba, pravilno. Kako se pravi temu? Duša. Duša, to pa vidite, vidite na duši, ampak to je pravno tako, vidite, da lahko. Če ne bi te prerezalo. Tako je pa rutali. Gospod Rajmond Kolenc nam bo odgovoril na naslednje vprašanje. Kaj bi želeli sporočiti slovenskim otrokom ter njihovim vzgojiteljem in učiteljem? Mislim, da je rodni starši, da ne pretirano vplivajo na otrokovo osebnost, da se ne vtikajo v njegovo samostojnost, da prepuščajo njihovo inicijativo, da se povežejo z njihovimi sošolci, prijatelji, tako da oblikujejo svojo osebnost tudi za kasneje, ko bodo odraščali.
Kdaj ste se odločili postati strokovnjak na področju, kjer ste zdaj uspešni in prepoznavni? Veste, kot majhen otrok sem občudoval očeta, ki je v kuhinji, v domači kuhinji, v zimskih zimskih večerah in deloval te lesene posode. In zdaj, ko sem razmišljal, ko je umrl, ko se te njegovo orodje popravili po plašči in po kletek, sem rekel, zakaj bi res to ne obnovil, vsaj za kasnejše rodove, da bi kazal otrokom, mojim vnukom, kako so v tem času delali in to mi sedaj uspeva. Katere osebne izkušnje iz vašega šolanja se najbolj spomnite? Ja, z obzirom, da sem kar nekaj let, jaz sem se šolal v Novi Gorici, doma sem bil v Lokvi in velikokrat, ker ni bilo denarja, sem hodil peš ob vikendih, ob sobotah z Nove Gorice do Lokvi in v ponedeljek iz Lokvi v Novo Gorico. To je moja izkušnja, to je 25 km, to mi je ostalo spominjati. Kako lahko učitelji in starši pripomorejo pri razvoju otrok? Gledajte, vzgoja učiteljev in staršev pri vzgoju otrok je treba prepuščati otrokom njihove iniciative, njihove sposobnosti in se prilagoditi času in jih tudi otroka pustiti samo inicijativo, da razmišljajo samo glavo, svojo glavo in ti pomagati in starši in odgojitelji pa ne pomagajo še dodelati njihovo prirojeno znanost, nadarjenost. Kaj je po vašem pomembno v vrtcu in prvih letih šolanja? Kot sem že povedal, mislim, da otroka je treba vsakega posebej vzeti takšen kot je. Otrok je treba prepustiti tudi samo inicijativo. Ni treba strešen popeti, tako moraš delati, ampak tudi nekaj prepustiti njihovo nadarjenost in ga spremljati, mu popravljati, dopolnjevati in misliti. To ne bi bilo tisto. Katera je bila vaša najljubša igrača? Torej, mi dolgo smo imeli radi izkušnjo lesene igrače, ker to so ledine takrat in še te smo izdelali sami. Najbolj pomembna mi je bila frača, imenovana frača na lastiko, na korak in tam smo s kamenčki se medsebojno streljali ali pa s plodovi, cimberi, hruškami, tako veste smo stavali. Potem so bili rakelčke, razne lesene igrače, smo jih pol na konec pokvarili, zakurili in tako naprej. Kateri predmet v šoli vam je bil najbolj všeč? Vsekakor sem si bil navdušen na telesno vzgojo, na telovadbo, na šport, to me je ta ljubezen do tega pripeljala, da sem končal telesno šolo za telesno kulturo, da sem športnik, ki sem s tem športom prepotoval pol Evrope in tudi ostalo šport. Kaj menite, kako se učiti? Ja, učiti prvo se moraš sam sebe malo prepoznati, kaj imaš rad, kaj si sposoben, potem spremljati in opozorati druge, ki so morda še boljši kot ti in se poskušati jih posnemati, potem poštevati navodila vzgojiteljev, staršev, mame, tate in tudi nomove in nomove in se pač oblikovati v svojo osebo. Še enkrat najlepša hvala za obisk v našem vrtcu. Hvala tudi vam.